Pozdravljeni v novi oddaji Petkov Ekstrem. Današnja oddaja se pa navezuje na prejšnje dve. Se pravi, ti si lih kar prehodu, a ne? Tukaj po Ameriki. In današnjo oddajo sem pa jaz dal tri take fekte od hoje. Če slučajno veš, vem, da si bolj spontan, si že povedal, da si ne gledaš fektov, ampak pač greš koliko kar bo. Ja. Tako da ne vem, če veš vse te fekte. Najbrž ne, ampak da, še ja. Vedno me zanimajo. Tako, no, imamo, da v današnji oddaji bojo pač tri stvari, to so se pravi. Najdaljšo razdaljo, ki je skupina ljudi prehodila, a mogoče veš, kdo je bil to? A to tako v enem šusu ali? Ne, je bilo še vmes. Mislim, so v šusu prehodili, pa so šli pa nekam drugam, pa so še prehodili. Pa ne, tako, mislim, v enem šusu tako, da so skozi hodili ali tako, da so, ne vem, skos. En ten hodili? Skozi. Aha, ne, nimam pojma. No, to so ljudje, pa imamo kar prvič na to. To so bili pa Walk of the People, če si že slišal, a ne? Se pravi, pohod ljudi, romanje za življenje. Okay. To je bilo leta, marca 84 se je to začel, novembra 85 se je pa to zaključil. Prehodili so 11.000 kilometrov in to je bilo, ker so v Ameriki hoteli konc hladne vojne. Pač, da bi se... Aha, za mira. Tako, ja. In so začeli v Kaliforniji, šli so pač mimo Teksasa, spodi, pa po južnem delu, pa tako gor do New Yorka, pa so pa iz New Yorka leteli v Dublin, pa so šli pa od Dublina do vzhodne Nemčije, tam pa pol še, mislim, da... do Švice, Mađarske, pa pol do Moskve, a neka taka fora. Tako da, bilo je blasta dva človeka, ki sta bila pobudnika in dejansko, one dva sta res dejansko to vse prehodila. Vmes se je pa nekje 1000 ljudi zamenal, ki je hodil pa z njimi. Pa tako, večino bolj, ki ne po Ameriki, ampak no, bilo je, mislim, da 8 ljudi, ki je celo Ameriko prehodil, pa šlo pol v Evropo. Še v Evropo. Tako da... Ok. Ja. Ok. Tako da... let pa še... Pa ja, mesec, marec 84 do novembra 85 so to hodili. Pač... poanta je bilo pa lih pač te hladna vojna, pa da bi Amerika pa Sovjetska zveza malo zgledile pač odnose. Aha. Tako da, ja. Okay. To je bilo drugače takrat ful medijsko izpostavljeno, ampak... ja, moram reči, še nisem slišal za to. Ja, no. Ampak... ja, sedaj to je bilo prijem, sva se mi dva rodila, tako da... ja. ja, tako da... To kot o grupi ljudi, ki je prehodil. Prehodil so pa, drugače imam posod, prehojeni kilometri na mesec 592. Aha. Po povprečju. Okay, ja. Jaz sem šel... To je... te so en let, pa je... Ja, tako. Ampak to sem dal posod zraven, ker je to mesečno je pisal tam, ker sem gledal za te zadeve. Tako da sem si pa zračunal, da si ti mačken več v glavi, kolikor si ti meni razlagal na mesec, kolikor so te. Tako da... Okay. Ok, naslednjo imamo pa človeka, ki je prehodil najdaljšo razdaljo. A ni en, ki še zmer hod? Lahko, da je zdaj kakšen na nov, ampak ki je že prehodil. Okay. Trenutno je ta najdaljšo Jean Beliveau iz Kanade, ne znam njegovega imena, pač napisati. On je prehodil 75.000 kilometrov. Tako da, lahko ti tudi v miljah povem 46.600, če ti je lažji. Videl sem, da je en, ki trenutno hod. Ja. Ampak ne vem, kako ima on. Da je štartil je pač čisto na jugu Južne Amerike. Ok. Pa šel čez celo Ameriko. Kontinentalno. Ja. Zdaj pa tam nek pri Iranu. Se pravi, šel je gor do Rusije,
Slo, ampak tudi tiste, veš, tiste mečkano med Rusijo pa Ameriko, No, tudi ja. tam je šel v bistvu in plaval čez tist let in tako naprej. Zdaj pa nek A ja, ni šel pri znači Iranu. z... Ne, ne, dejansko hod vse pa Sam brez... Aha, brez no, prevoznih sredstev. Ta je, lej, ta je šel takole, lej, da boš čakaj on ti tle odprl, ker se bolj vidi. On je takole hodil, a ne? Se pravi, štarto je tukaj, šel dol, okay. v Ameriko, tukaj šel pač z ladjo avionom, ne vem s čem, pa sem po to, pa trrrrrrrm, pa tle pa nazaj, tle pa leto nazaj do Vancouvera. Nice. Tako da... Lepo. ja, oni pa, kakor vem, pa vse to, da je vse to prehodil, zdaj pa tle nek. Aha, no, lahko da bo pač ja, daljš, kakor je. Vem, ampak, ampak ja. 75,000. Ja, 75,000 kilometrov, 2000 je začel avgusta, 2011 je zaključil oktobra. Tako da... Majster, tudi... 11 let je hodil. A ja, 21... A ja... 11 a ja, let. Okay. 11 let je ja. Hodil, ja. Aha, ok, ja. Wow. Ja, ja. Wow. da, tamo pa cajk od nar. ja, no, on je bil nek kanadski podjetnik, pač... V skos 64 držav je šel, 49 parov čevljev je znucu. Med potjo se je srečil s 4 dobitniki Nobelove nagrade za mir. Nelsonom Mandelo tudi, ki je bil v Afriki južni. Šel je pa zaradi, ker je hotel upozarjati na trpljenje otrok zaradi nasilja. In pač to je tudi Združene narode spodbudilo, da so ga hodil je pa v bistvu tudi z enim trikolesnikom, ki ga je tako še zraven vozil. Ja, se je mogel imeti kar ja, tako da, samo nekaj zaloge pa zga, no? Tako da, ja, pač kaj zaključil, je ga je ful folka pričakal in to je to, ne? Pač od njega. Ja, ampak dajmo biti zdaj malo realni. Ki je rekel, da je on opozarjal na trpljenje otrok, yeah. tako hodil. Koliko pa je s tem dejansko dosegel? To je pa zdaj drugo vprašanje, ker nimam jaz točno ja, podatka. Ja, tukaj se lahko ampak... bi pogovarjal, ne, sem mogoče je kdo malo pomislil na to, sam... Mogoče bi si mogel malo pogledati, kaj je dejansko dosegel, pa kaj, yeah. koliko je bilo. Zato, ker take stvari, Vse je vse lepo, ne, da to hodi, pa tudi kakšni, ne vem, čez Slovenijo, kolesarjo, pa kaj tanzga, ja. za to pa to, nek ja. razlog. Vse je cool, sam, koliko pa res s tem dosežeš, no. Ja. Nič ne rečem, da je narobe, ampak... Mislim... Ja, se ta verjetno ni bil tak, da sebe izpostavljal na tak način, ker včas se mi zdi, da... Kakšen, ja, bolj, je, da hoče da, v bistvu še. Drug razlog, ne, ampak... No. Vredno, no. da bom, da. ja. Koliko misliš, da je ta gospod poprečno na mesec prehodom? No, bi kaj računal, a se ja. Mi ne da. Ja. Pa rekel tam isto, kot 560 kilometrov mesečno. Tako ja, da... to je to, mislim, pa 11 let, ne? Ja. Wow. Ja, tako da... Ampak še zmer ni pr tepa, ne? Koliko smo jo ti poprečno mesečno? Pa je skos hodil. Ja, ko, ni, ne vem, da bi šel malo domov ali pa... Ne. Mislim, lahko, da se je kaj tako ustavljal, pa da je, ne vem, kakšne par dnja, pa ne vem, teden, kje tu stal, pa je šel pol naprej, a ne, ni pa nazaj nič hodil. Tako da... Dobro. Ja. To, pa imamo pa še v bistvu najhitrejše hodače, te, ki so... Ki so na teh prvenstvih in to. Zdaj, razlika je, ali hodijo ali pa laufajo. Ja? Ker sem par ljudi gledaj spoznal, ki so laufali. No. Še čez specifiško pot. Ja, to je drugo, ne? Ja, to je drugo, ja. Okay. Zato imam jaz podatek od hodačev, te, ki so, ki imajo hitro hojo pa te zadeve, no. Pišejo metri na sekundo, tako da ti bom probal pretvoriti v kilometre na uro. Pač povprečno, če hitro hojo imaš, imaš 2 metra na sekundo, nekje 7,2 kilometra na uro. Če imaš hitro hojo. Okay, okay. Pač to ni... Zato res hitra hoja. Ja, res, okay, res ja. hitra. A ne? Ja. No, ta človek, ki je najhitrejši bil, je 5000 metrov noter, ne, je hodil,
Mihael Ščenevkov. 5000 metrov. Ja, je mogel preko 5 km. Aha, ja, ok. 14. februarja 95 je prehodil v 18 minutah pa 7,08 sekunde. Hitrost povprečno je imel pa 4,6 metra na sekundo. To je nekje, se pravi, 17 km na uro je hodil. 5 km. To je laufo že, to ni hodil. Ja, ne, ker hoja se šteje, da moraš imeti vedno eno nogo na tle. Ja, ja, vem, ampak 17. To je šprint že skor. Ja, ja, ne. Mislim, 4,6, jaz vam mislim, dobro, ne, jaz sem si tle zračunil 5 metrov na sekundo je 18 km na uro, no. Se pravi, 4,6 je imel povprečno. Saj školi 5 metrov na sekundo? Ja. Aj, to smo možno hoditi toliko hiter. Ja, meni je tudi to tako. No, ja, pač to... Zanimivo. To je... Ampak je bilo na internetu, tako da je zih. Ja, če je na internetu, pol je to zih res. Ja. Maš pa enega gospoda, DJ.J. Thompson, je pa leta 1958, pač najverjetneje edini, ki je nek zapisan ta rekord, ampak 5000 metrov, 50 tisoč, ne 5 tisoč, 50 tisoč metrov je prehodil v 4 urah, 12 minutah pa 19 sekundah. On je imel pa povprečno 3,3 metre na sekundo hitrost. Tako da, to je pol vsem kva, 14 km na uro. Ja, ne, manj po moje, mačkan manj. Dobro, ja. Sem cool. Ja. Tako da, pač... To so take številke, da mi res malo tako čudo. Ja, meni je tudi to tako zanimiv, kako lahko tako hiter hodijo. Bom pa najdu nek video. Bomo... Glej, kako hiter hodijo. No, upam, da ga najdeš, ker ne moram zdaj reagirati na to. Ampak, mislim, ja. Ja, zanimivo. Dejstva o hoji, ker, ja, tako da boš vedel. Da te še jaz malo podučim, ali? Ja, tako. Ja, cool. Cool. Lepo. To je to. Lep petek. A ja, še kakšno pametno misel? Ja, ja. Ne smeš tako hiter hoditi, kad rač prehiter na cilju. O, moraš pa že hiter nazaj v real life. Recimo. Neki. Ja, no, toliko v tem. A ima še kaj bolj pametnega? Ne, Ne, mogoče, kaj pa vem, če hočeš hiter hoditi, hod sam, če pa hočeš daleč hoditi, pa hodi z nekom. Aha. No, vidiš, to je bolj modra misel, kakor sem jo jaz dal. No, in s to pametno misijo zaključujejo današnjo oddajo. Hvala za ogled, lep petek, pa se vidimo. Se zagledamo, ne? Tako je. Dan, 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 dan.